Epidemija še ne pojenja in še vedno smo korenito v oranžni fazi. Minister za zdravje Janez Poklukar je na včerajšnji tiskovni konferenci dejal, da je trenutno njihova glavna prioriteta obvladovati epidemijo in ohranjati čim bolj dostopno družbeno življenje. Kot minister sem seveda izredno vesel, da je današnja številka zasedenosti bolnišnic nižja. Je ravno tako enot intenzivne terapije kot v predhodnih dneh, ravno tako pa je 7-dnevno povprečje pozitivnih nižje, kot je bilo predhodno. Vendar opozarjam, epidemija ni konec. Še vedno smo trdno po številu, po 7-dnevnem povprečju števila pozitivnih v državi, trdno v oranžni fazi in še daleč od rumene. Ko se z zasedenostjo bolniških postelj približujemo 500 zasedenim bolniškim posteljem, se je treba poudariti, da je naš cilj čim prej zagotavljati čim bolj normalno tudi izvajanje ostalih zdravstvenih storitev, se pravi ne COVID storitev. Tako z 500 zasedenimi posteljami prihajamo v drugo fazo tako imenovanega izhodne strategije iz koronavirusa za delovanje bolnišnic, v kateri bi seveda zasedenost oziroma zmogljivost obeh kliničnih centrov zmanjšali na 7,5%. A cepljenje je od vsega najučinkovitejši javnozdravstveni ukrep za preprečevanje nalezljivih bolezni, pravi Poklukar. S cepljenjem bomo zmanjšali težke poteke koronavirusne bolezni, razbremenili zdravstveni sistem in seveda ponovno zagnali gospodarstvo in družbeno življenje. Še naprej je potrebno skrbeti, da v čim večji meri precepimo prebivalstvo. Cilj je 60%, kajti samo na ta način bomo zmanjšali tveganje za prenos med prebivalci do te mere, da bomo lahko epidemijo učinkoviteje obvladovali. Glavna dejavnika oziroma razloga, da razmišljamo v tej smeri, pa sta seveda zmanjšanje števila poteka težke bolezni in pa smrtnosti. Strategija pa se ne zagotavlja samo preko jasnega časovnega načela, kdaj in kako bo kdo cepljen, pač pa tudi ustrezno število cepilnih centrov. Določenih je v strategiji 61 cepilnih centrov. Od 13 cepilnih centrov v bolnišnicah, kjer se cepijo predvsem zdravstveni delavci in sodelavci, po odločitvi stroke pa tudi cepljeni določeni pacienti iz skupine kroničnih pacientov. Potem strategija vsebuje tudi cepilni center za vojaško, kot vojaška zdravstvena enota in pa cepilni center na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje. Nacionalni inštitut za javno zdravje sicer tudi skrbi primarno za razdeljevanje in distribucijo cepiva. Prednostne skupine za cepljenje ostajajo enake, kot so bile do zdaj in sicer. Tako po vrstnem redu za zdravstvenimi delavci cepimo osebe, ki so starejše od 80 let, osebe, ki so starejše od 75 let, osebe starejše od 70 let. Potem pa prihajamo na skupino posebej ranljivih kroničnih bolnikov, ne glede na starost. Tukaj imamo posebno skupino, razširjeno glede na izhodišča, ki jih je določila stroka. Hkrati pa se zavedamo, da mora stroka imeti tukaj odločilno vlogo, zato dopuščamo, da osebni zdravnik na podlagi poznavanja pacienta pri kroničnem bolniku, ki ima več kroničnih bolezni, seveda lahko v to skupino vrsti praktično vsakogar. V naslednji skupini so seveda diplomati in drugi uslužbenci Ministrstva za zunanje zadeve ter drugih ministrstev, ki potujejo zaradi predsedovanja v Evropsko unijo ter diplomatski predstavniki v Republiki Sloveniji, pripadniki slovenske vojske, ki odhajajo na misije v tujino. Naslednja skupina so seveda osebe starejše od 65 let. Danes vemo, da če bi uspešno precepali vse starejše od 65 let, bi bolnišnice imele samo eno tretjino hospitaliziranih in tudi pomembno manjšo umrljivost. Zato so te starostne skupine tiste prioritetne za omenjenimi
segmenti države, ki morajo delovati. V naslednji skupini je seveda skupina zaposlenih v vzgoji in izobraževanju. Naš glavni cilj je ohranjati odprto, dostopno šolstvo, zagotavljati normalen razvoj otrok in zato je ta prioritetna skupina pomembna in ključna v nadaljevanju epidemije z namenom odpiranja in ohranjanja odprtih šol. V tej skupini so seveda tudi poslanci državnega zbora, državni svetniki, vlada Republike Slovenije in predstavniki ustavnega sodišča in še nekateri iz te skupine. Sledi skupina kroničnih bolnikov od 18. do 64. leta in nato skupina od 60. do 65. oziroma 64. leta. Nato skupina zaposlenih iz kritične infrastrukture in seveda na koncu vsi, ki ne spadajo te skupine kroničnih pacijentov oziroma starostne skupine in pa kritično infrastrukturo, ki je bila našteta. Cepivo AstraZeneca je zaenkrat zaradi pomankanja podatkov namenjena cepljenju prebivalcev starih od 18 do 64 let. Hkrati je cepivo AstraZeneca namenjeno prebivalcem za zmanjšanje pokritosti na domu. Zadnja, nedavno objavljena stabilitetna študija pa potrjuje, da se za ta namen lahko uporablja tudi Pfizerjevo cepivo, se pravi za cepljenje starostnikov z zmanjšano pokretnostjo na domu. Glede na zelo omejene količine cepiva in zahtevno logistiko, ta trenutek med skupinami cepiv ni moč izbirati. Ključno ni vprašanje, katero cepivo, ključno je, da imamo cepivo. In zato si prizadevamo, da bomo v čim krajšem možnem času zagotovili zadostne količine cepiva za vse prebivalce. Prednostno se mRNA cepiva zaradi vseh svojih specifik in dokazov uporabljajo za starejše od 65 let v skladu s prednostnimi skupinami, kot je bilo omenjeno, cepivo AstraZeneca pa zaradi pomankanja teh dokazov oziroma podatkov za starejše od 65 let oziroma primernega odziva na cepljenje pa v skupini od 18 do 64 let.